Enostavno greš do prvih vrat in pol se stvari začnejo počasi dogajati naprej. Do sestankov raznih radnih, se pravi, pa smo prostor iskali, pa treba najti opremo. Štiri, akcija. Kdaj v bistvu pač pa pade ideja, da zakaj pa fitness, zakaj ravno fitness? Ne? Mes si že malo povedal, ne? Zakaj fitness. Nekaj drugega, zakaj ne raje, ne vem, restauracija ali pa gostilna pač? Jaz sem imel, v resnici sem jaz imel idejo, prva moja podjetniška ideja, ki je še zmeri, ne bom jo sicer razkril, ker je še zmeri dosti zelo aktualna, ampak rabim za začetek 10 milijonov, recimo, ne vem, od oka. Takrat sem rekel 5 milijonov, pa itak, iz štarta začneš, tudi slučajno, nimaš tega denarja. Pač si naivn, imaš idejo, se zaženeš noter, pa sem iskal recimo različne rešitve, pa sem spraševal različne ljudi, pa ne, zbiraš informacije in ugotoviš, da pač enostavno nisi še tam, da bi sploh ne, kaj tazga si lahko niti prvoščil, niti umsko ne, znanje, vse se mora poklopiti. Pač, ko se bo zgodil, se bo zgodil. Sem imel neke take druge ideje in fitness je pa prišel v bistvu zaradi te Turčije. Ne, pa tudi na podlagi vsega skupaj, ne, se pravi, ker sem jaz, mislim, da sem tudi v prejšnjem videu rekel, če razmišljaš stvari z vidika denarja, pa se določene stvari nikoli ne bojo išle in se niti ne, mogoče ne izplačajo. Treba opazovati okolico, da ponudiš nekaj, kar prej ni bilo, ne? Pa da je nekaj drugač narejen ali pa boljš narejen ali pa neka dodana vrednost. In v tem primeru je bilo, čeprav sem imel že recimo ideje o 24-urnem fitnessu, že takrat, ampak se recimo v tistem trenutku nismo za to odločili, zato ker tudi sam še nisem vedel točno, kam bi se obrnil za to stvar, če to sploh obstaja in tako naprej. Je bilo v resnici tudi še malo več dela. Pa smo pa v bistvu z Janjo se nekako zmenila oziroma predebatirala celo zadevo, da bi pa recimo naredili so res oski fokus, samo za ženske, ne, taka tržna niša. Na podlagi tistega, kar sem jaz prej že opazoval, se pravi ženske v normalnem, običnem fitnessu, ki je prej obstajal, ne, se pravi, niso bile prisotne tam, jih je bilo zelo malo, ena, dve, tri, res redke. In zakaj se to dogaja, razmišljaš, opazuješ, in ponudiš neko rešitev za ta namen. In to se je zgodil, smo ponudili to rešitev in ideja in v bistvu uspeh je bil in je še zmeri tam, kjer mora biti. Čeprav recimo po drugi strani so mi vsi drugi kolegi, fitneseri, ki imajo tudi svoje fitnese, so podjetniki, imajo fitnese, ne, so mi govorili, da je to zelo slaba ideja, ker v štartu praktično odrežeš polovico, ne, ljudi. Se pravi, se spet se razmišlja, ne, se pravi, 50% inkama denarja gre v nič, ne, se pravi, se odrečeš. Ampak jaz sem razmišljal na ta način, ne, v redu, se odrečeš nečemu, ampak mogoče na drugi strani pa nekomu ful stvari potenciraš, da mu je ful dobra, ful super, fajn in narediš res neko, ne, drugačno stvar. Tako da spet, če razmišljaš z vidika denarja, na začetku se niti ni dosti dobro išlo, ampak malo rizik, malo se moraš vršiti v to noter, malo moraš biti ta karakter za te stvari, probati in dejansko se je to zgodil. Ne? Se pravi, ženske so ful zagrable to stvar, ful se je prijela, imajo svoje okolje, kjer se dobro počutijo in to je vse, kar štejem. Se pravi, mi jim pa tudi pomagamo tle, zdaj na sveti, ker ženskam lažje prideš zraven, tudi same sprašujejo, rabijo pomoč, ne? Bojo rekle, kako se pa to naredi, ker pri moških tega ne moreš. Ne? Moški ego je čez streho, ne gre, tudi če bi hotel, ne, redko kjerim. Ampak pustimo to so že druge debate. V glavnem, si dobil odgovor? Ja, v bistvu tole, samo za ženske, to bomo še pol kasneje predebatirala. Zdaj me pa pol naslednja stvar zanima. Ok, ti si se prav dobil idejo. Uh-huh. Rekel sem, ok, zdaj bom mislil fitness. Ja. Samo za ženske, ki si s tem začel. Uh-huh. No, zdaj je pa to pol, realizacija. Uh-huh. Ko si pa ti to začel ustvarjati, obračati kolesa. To je začetek, recimo, ko se dejansko pršel to do birokracije, do vsega tega. Tu zdaj malo
V resnici sem malo zadevo pozabil, pa potlačil, ker je bila naporna pa stresna. Dejstvo. Ker sem začel praktično iz nule, brez kakršnega, vse sem prebral, vse sortne knjige, priročnike za podjetništvo, bla, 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 ampak ko ti dejansko greš v real life, pa rečeš, ne, si sred ulice in rečeš, dajmo zdaj nekaj narediti, pa ne veš, kam zdaj prvo stvar, kaj najprej rabim plac, ali rabim zdaj najprej firmo registrirati, kje jo registriraš, kako, koliko rabiš denarja, ne, pri nas imamo še te razno birokratske fore, ne vem, kaj se bolj splača, SP, ali DO, ali društvo, ali malo golfat državo, ali ne golfat državo, ne, prek kakšnih teh zadev. Ne. Lej, vse sorte imaš razlage, ne, ker sem tako bral forume, ne, folk vse sorte piše, jaz sem v štartu vedel, da hočem narediti dobro firmo, veliko firmo in da bo imela tudi možnost razširitve naprej, na kar koli že, tako da je bila edina in jasna logična odločitev, da naredimo DO. Tako da, ampak ne veš, v štartu ne veš, kaj to pomeni, ne? Toliko je enih stvari v zadu, kaki davki so pri DO-ju, kaki so pri SP-ju, prispevki, plače, mislim. In dejansko iz dneva v dan moraš to vse, se sprotočiš, nimaš kaj, pač vržeš se noter v kotu in delaš iz dneva v dan, ugotavljaš sprot. Ne? Če bi pa recimo rekel, da vse vnaprej bi hotel imeti naštudirano, jaz sreče nisem tak tip, ne? Da bi res bil neka devica, pa ne vem kdo po horoskopu, ki hoče imeti vse zanaliziran in vse perfekt vnaprej pripravljen. Pa se lahko dejansko ujameš v to noter, ne, v to zanko, da sam analiziraš, študiraš, ne, dejansko pa nikoli nič ne narediš. Enostavno greš, bum, do prvih vrat, tam na vem točko, registriral bi firmo. Kdo si, kaj bi rad, ne vem, pač greš, ne, probaš, narediš, sproto ugotavljaš. In tako to je. Ne? V Sloveniji nimamo nekega takega mentorstva, ne? Ful se dejansko neke te start-upi, pa vse sorte imaš zdaj, ne? Neke te spodbude. Takrat recimo niti ni bilo še toliko tega. Ne? Pa načeloma nismo tako podjetna država, kot recimo, če bi kakšno Ameriko primerali. Ne? Tako da se moraš kar malo znajdeti. Ne? Moraš, pač. In jaz recimo sem pa že po naravi tak človek, da če mi bo nekdo drug nekaj govoril takole, mislim, jaz zelo rad na svoje koži nekaj probam pa testiram, ker se bom ta način najbolj naučil in tako je. Enostavno greš do prvih vrat in potem se stvari začnejo počas dogajati naprej. Do sestankov raznih radnih, se pravi, pa smo prostor iskali, pa treba najdeti opremo, kje je opremo, kdo sploh prodaja to opremo v Sloveniji. Iščeš, raziskuješ, delaš, najdeš, dobiš ponudbo, 30 jurjev, oh shit, jaz imam sam 3 jurje, čak kva zdaj, ne? In rešuješ te probleme sprot, greš na banko, vprašaš, koliko se da, se ne da, lahko dobim kaj, ne dobim in gre, ne? In je treba, ne? Namesto, da sem, recimo, jaz sem pol šel v kredit osebni, da sem za prvo rundo vse si skup prvoščil, z Janjo skupaj mislim, da smo šla takrat, če se dobro spomnim. Se pravi, da smo zbrali neko začetno količino skupaj, ne, tako da tle ni bilo nobenega strica iz Amerike ali iz Kanade, ali kjerkoli, ki je čudežno prinesel neko stvar, tako da praktično sem res iz nule, iz nič znanja, iz nič denarja, tak, kakor je vsak, ki ga srečaš na ulici, ki bi lahko to naredil. Tako da pač greš počas, raziskuješ, se sprot učiš, rešuješ težave in izzive, ki ti prihajajo na pot sprot. Tako da to je vsa umetnost, kaj je. Kaj bi pa tukaj rekel, recimo, kaj je bila tista največja ovira? Če pogledaš nazaj, kaj je bila tista res? Največja ovira sem sam bil v svoji glavi. Če bi to vedel, kar sem pol vedel, ko se začnejo stvari dogajati, ko v bistvu se odvijajo lepo same od sebe v pravo smer, na koncu gotoviš, pa sej, ne, vse se kar dogaja, se gre, bi rekel, bi to že prej šel delati. Ne? Sam to. Se pravi, zmeri imaš tiste, ne, tudi sam jih imam, ne, se pravi, neke omejitve pa razlage vnaprej, predsotke, koliko bo to, ne, pa kaj narediš, pa vidiš, vse pa ni bilo tako, ne, recimo, jaz sem si dejansko 3 mesece glavo razbil, kako se firma ustanovi, kje jo ustanoviš in kako jo narediš, kam greš tja, kdo je tam,
kaj ti bo rekel, kam, na kakšno vprašanje moraš odgovoriti. Ne, ne vem. In si razbijaš z glavo, s tem sem si razbil ful časa. In potem sem šel tja in je to bilo takole narejeno in si rečeš, mislim, halo, to bi lahko naredil že, ne? To je tist, ker ne veš. Tukaj bi ti rekel, da si v bistvu sam sebi. Vedno. Še vedno. Jaz bi lahko mogoče bil še kakšen korak je naprej, ampak to je že z drugega zgodba. Jaz verjamem v to, da se pač stvari naravno in tako naprej delajo, kakor se pač morajo zgoditi. Ne? Ne delam na silo preveč. Tudi sam moram v bistvu ob tem zraven rastet, ne? Umsko. Tako da omejitev je zmeri v naših glavah. Na splošno bi lahko rekel. Ne? Sam, mislim, moja izkušnja taka, ampak tist, kar lahko recimo tudi rečem tako na splošno, zakaj nekdo nekaj ne naredi, zmeri izvira iz naše glave. Ne? Sami smo svoja največja omejitev. Kaj bi pa ti recimo zdaj, ko imamo še vse te izkušnje, kaj bi pa ti zdaj ti nekomu svetoval, koliko se je pa zelo znajdel na tvojem mestu, ko si bil ti takrat, ko si se spustil v to? Na splošno v podjetništvo? Ja. Kaj bi mu rekel recimo zdaj po telem času? Jaz bi mu rekel, da sem v bistvu pripravljen pomagati. Ne? Jaz recimo takrat Facebook profila še nisem imel, Instagrama sploh še ni bilo, YouTube je bil. V glavnem, ni bilo toliko socialnega, ni bilo toliko informacij, ni bilo toliko vse kar široko dostopno, kakor je danes. To se iz dneva dan spreminja in vsak dan je čedalje več tega. In zdaj je tudi mogoče še malo lažje, ne? Ampak zmeri je pa težko. Ne? Zmeri moraš iti prek sebe, zmeri moraš nekaj narediti. In jaz bi recimo, če ima kdo kakje take ideje, bi mu gladko se lahko ponudil, bi rekel, lej, prid, bomo predebatirala, ti bom povedal svojo izkušnjo, ti povej meni svojo idejo, pa greva čez te stvari. Se pravi, neko mentorstvo, ne? Na ta način. Tist, kar jaz do zdaj vem. Ne? Ne vem vsega, jaz se še ful učim. Preden bom jaz, ne vem, 20, 30, 40 let podjetnik, ker bom imel za sabo, ne vem, tok in tok let izkušen, vsakeč se nekaj novega naučiš. Ampak velika večina, recimo, ljudi dejansko vzame vse ovire, ki so za izgovor. Ne? V Sloveniji se ne da, ker so taki davki, se ne da, ker je to tako. Ne? Ne moremo zaradi tega, ker je un na oblasti, zato ker je, ne vem, karkoli že. Ne morem, ker imam kredit za hišo, se pravi, ne smem pustiti službe, imam hipoteko gor, ne vem, imam dva otroka, ne morem, se ne da. Ne? Zmeri boš nekaj najdel. Je tako? Ne? Tako da, to treba čez te stvari. Če enostavno si nekaj želiš, pa nekaj hočeš narediti, moraš najdeti rešitev, da se to zgodi. Pika, amen. Ne? Če ne lahko sam jamraš cel življenje, pa na konc umreš od žalosti in razočaran, ker nekaj nisi naredil. Ne? Tako da, kar se tega tiče, če bi zdaj recimo res, glavni nasvet je ta, no, res, da enostavno greš, probaš, si drzneš, upaš, greš čez to, čez te svoje strahove, ki te samo omejujejo. To je vse, kar je. Izjemo enega tazga brezveznega in neljubega dogodka na začetku, ki se je zgodil, mislim, da po prvih parih tednih, ki smo to naredili, je pač nekdo, ki smo malo vzeli, skočili.